A si na Tinderju ti? Ne, sem srečno poročen. No, jaz tudi ne, ampak vem iz... A ti nisi srečno poročen? Vem iz pripovedi prijateljev, da tam je tudi faktor začaran. Da je tudi recimo, vsaj 20%. Vsaj 20%. Stvar številka 119, Gaber Gržišnik. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važno, kaj ti danes z nami tukaj. Doktor motociklizma, doktor lastništva motociklov, doktor automobilizma in predvsem pa doktor lastništva automobilov. Najbolj hudih automobilov. Automobilizma. Se pravi, imamo Zekirja, ki je ultra hud, pa ne ve dosti o avtomobilih. Pa ve nekaj. Je pa kar frajer. Ne, počasi se uči. Zna voziti. Se pa uči, to pa zna. Imamo Gabra, ki zna furati in ve vse o avtih. Vem nekaj, no. Okay. Da nava zdaj pretiravala. Predvsem pa si za današnje snemanje priskrbel, se pravi, če vem, če bom prav povedal, Porsche Carrera 964. Ja, 911, ne, uradna oznaka, se pravi, komercialna oznaka 911, vedno od nekdaj pa do danes, ne, potem se pa avtomobili razlikujejo po različnih modelih, ne. Jaz imam potne dlani. Kaj pa vi? Amate. Ki so različni modeli, ampak 911 se pravi osnoven model, te cifre, ki so dodatne, so pa ponovat malo tako so pa pol kode, ker se avti razlikujejo po modelih pa po letih, ki so se vmes spreminjali, ne, in potem imaš te model, F model, 964, 993, 996, 991, 992, 997, sem pozabil vmes. To so pa pol kode, ne, a veš, ker pol poznavalci se v kodah pogovarjajo, ne. Danes se pogovarjamo o 964. 964. A ste za to, da kar začnemo? Odlično. Kabriolet. Za pa kabriolet? Kabriolet. Meni so všeč kabrioleti, jaz jih imam ful rad. Je pa ena manjša jeba in sicer, da pri Porscheih načeloma imajo višjo vrednost te, ki imajo trdo streho. Najvišjo vrednost kupej, čist trda streha. Še višjo vrednost, če nima šibe daha, čeprav je bil v osnovi za doplačilo, temu se reče v žargonu sunroof delete, če boste kdaj kupovali. Potem targa tudi še nekak, kabrioletov pa ljudje ne marajo. Se pravi, targa je bolj več vreden. Targa je tle nekje s kabrioletom, mogoče imajo eni rajši celo targe, eni ne, pravi, da se šasija zvija, ker nima strehe, ampak je to bolj bullshit, ker teh avtov na koncu noben ne voz hiter. In jaz imam veliko kabrioletov in jih imam rad. In meni so kabrioleti zakon. Pa še, Hank Moody je vozil tazga v Californication, ne? Ja, meni recimo je targa mogoče še bolj všeč, ne vem točno zakon. Kaj pa vi mislite? Napišite spodaj. Tole Gaber je iz Amerike propelan. To je iz Amerike propelan avto, večina teh Porscheov, ki se danes te starih pri nas vozijo, so zdaj kar velikih je iz Amerike, no? Zakaj? Ker so cnej gor, pa več jih je bilo, pa jih je bilo lažje dobiti. Več jih je bilo? Ja, seveda večji trg, več denarja. Zdaj je zadnja leta blazen trend. Že mogoče 10 let ali pa več, da se vsi avti iz Amerike, ta stari zračno hlajeni, ne, ker govorijo o zračno Porsche, to je ful pomembno. To je absolutno najbolj pomembno. To je bistvo Porscheja, da je v zadi vetrnica. Vetrnica mora biti, če ni vetrnice, pol tudi, če ni Porscheja. Boxer seveda 6 cilindrov, 6 valnik se temu reče in jasno zrak, ker je to... Aircult, ne? Aircult! Če ni, pol zgubi ta nek čarm, šarm. Pač to je osnova izhaja iz Volkswagen Hrošča, oziroma z Porscheja 356. Čaki, kva? Ja, seveda. Hočeš reči, to je Hrošč? To je v bistvu Hrošč. Motor zadaj, boxer motor, Hrošč je štirvalnik, ta je šestvalnik sicer, ampak zračno hlajen. Ferdinand Porsche ga je naredil, ki je naredil tudi Volkswagen Hrošča, takrat po naročilu Adolfa Hitlerja, ne? Znani Nemec, ki pa ni bil Nemec, ampak je bil v Avstriji v bistvu rojen, oziroma če še... V bistvu je bil Čeh, Ferdinand Porsche, ne? Vidim, Gaber, da je zelo nemasten motor, a je to zdaj že renovacija ali je tako? Ne, ni, tale še tak, kot je. Ja, moram reči, da je res presenetljivo suh, ampak Porscheji so znani potem, da sicer ne, da imajo masne mašine, ampak da je pa pod avtom skoraj vedno kakšna kapljica olja. Nič hudega, nič dramatičnega, če se z avtom voziš, se to neha pravzaprav, običajno tudi samo od sebe zgine. Tako pa če je pri Porscheih, če je čist suh, je nekaj narobe, to pomeni, da verjetno olja ni v motorju. Dej mi razloži, zdaj tale spoiler, a to bi se moral samo po sebi gor pa dol dvigati. Ja, to bi te sicer mogel zaprositi, da skrijeva, da ne posname, ampak ne bom, ker so rekli, da bo vse povedala in vse pokazala, ta spoiler se drugač zloži in ko se pele avto, mislim, da je nad 60 na uro ali 30 na uro, ne vem čisto točno, spoiler potem lepo zleze ven na motorček, ampak po moja ena varovalka crkljena nisem še pogledal in je ostal odprt. To je pa ameriški dodatek, obvezni tretja zavorna luč, ne, ki ni najlepša, tle je tako le štrli, ampak to je original od Porscheja tako bilo in za ameriški trg je bila ta zadeva tako speljana, ne zgleda najlepša, ampak... V što dol vrgo? Morda, ja. Je pa kabriolet, ne, drugač bi lahko to tle imel ki je v šipi skrit, noter kukar kola. Dej mi boj, za kva Carrera 2, kva to pomeni? Carrera 2, 2 pogon, Carrera 4, 4 pogon. Potem pa imaš 2S, 4S, pri novejših pol turbo. Ne. Je pa že razširjen avto, močnejši motor. To je osnoven model, S je pol že bil koliko širši, boljše zavore, hitrejši avto, tudi malo več konjev ima motor. Pa imaš pa 2S, pa imaš pa 4S pri novejših letnikih. In 4 pogon, pa turbo, 4S, okay. Pa še GT, turbo pa še več. Pa GT3, pa GT2, pa GT3 RS, pa GT2 RS. Skratka, tem različnih
mislim, zdaj pri sodobnih Porscheih ni konca. Pač trg narekuje to, da moraš imeti avto za 100 tisoč, pa za 200, pa za 300, ne? Pa tudi za kaj več. Vidim, Gabar, da je streha zelo lepa, kada je nova skoraj. Ja, streha je lepo uhranjena, kar je fajn, zato ker so te strehe ekstremno drage in jih je treba lepo vzdrževati. Platnena streha, ki tudi po zimi dobro služi, dobro dihta in je super stvar. Največ težav pravzaprav ti pri Porscheju, pa pri vseh kabrioletih, lahko naredi tale zadnji oken. Ne? In sicer UV žarki ubijajo plastiko, pol pa rata taka rumena, motna in začne se lomiti in potem moraš saj oken zamenjati, pa ga je težko lepo zamenjati, je ponovat treba menjati kar celo streho. Gabar, ti velik rabljenih avtomobilov kupaš, a ne? In veš, kaj mene zanima? Kaj za nove nima denarja. Kaj me zanima, a si kdaj razočaran? A mislim, Mošice. A je kaj kdaj ni tako, kot je bilo na spletni? To predvsem prek spleta kupuješ, a ne? V glavnem. Ali pa tako, da sem v Ameriki, tudi kaj poiščem tam. Ampak tiste je lažje, ne? Tam avto vidiš in kupaš, ne? Ampak tako, da ga prekneta, a si kdaj razočaran, recimo? Vedno. Ja, zato, ker je običajno tako, da avto ni nikoli čist tak, kot ga vidiš na fotografiji, ne? Na fotografiji ga vsak poslika z tistih najlepših strani in skuša malo mogoče skriti tiste manj lepe, ne? Tako, da sem se jaz navadil, da je to tako nekako kot, v bistvu, kot pri puncah, ne? Se veš, z make-upom se da marsikaj skriti. Moraš pa avtih ukalkulirati faktor razočaranja po moje enih 10-15, mogoče kar 20% polega, kaj avto dobiš. Kaj te je na tem avtu, recimo, razočaralo? Tle, tega sem videl, preden sem ga kupil in sem bil seznanjen s stanjem. Ta ne, ampak drugače te stvari, notranjost, pa je kaj strgan, pa kaj počne. Pa kaj začneš to šele enkrat, počena meglenka, ne mi reč, adio 100 evrov, ne? In se začnejo te stvari pol seštevati, to, aha, še tist, ok, in to je teh 20% faktor razočaranja. A si na Tinderju ti? Ne, sem srečno poročen. No, jaz tudi ne, ampak vem iz... A ti nisi srečno poročen? Vem iz pripovedi prijateljev, da tam je tudi faktor razočaranja. Ne, to so detajle razočaranja, ne? To boli, ne? To človeka v jok sprav. Čak, koliko so rekli, je to letnik? 91? 91. A, Slovenija, independent. Samosvojitveni model. Se pravi, ima že airbag, vidim? Ja, 964 model, prvi, ki so imeli že zračne blazine. Ta celo za voznika in za sovoznika. Tole rdeč leder je to? Mogoče veš, kakšen leder? Ne vem, neka malina, prav, zagotovo ima kakšno znako, pa nisem še pogledal, kaj je to za ena barva. Ta je pač rdeč, lej, naj ostane rdeč. Zakaj pa ne bi bil rdeč? Mislim, zakaj pa ne bi bil avto not rdeč? Relativno skopa? Ja in ne, ne. Klimatska naprava, že v tistih cajtih radio, pust, ki je modern, ki ga je nekdo si dal kasneje noter. Automatik, tiptronik, ne, ja, kar spet se mi zdi na nekak kabrioletu paše, ne, medtem ko pri zaprtih strehah si bi rajš imel ročni menjalnik. To, da sablo gonaš. Spet iz te iste logike, ne, da je to bolj pol za napisto, veš, pa bolj za dirkat, pa čeprav nikoli ne gre noben napisto s tem avtom, tle brž streho daš dol, potegneš od drive in lepo greš na delo na kosil, če zjutraj ne ugotoviš, da bo pa mogoče popoldne scal in pol že tist en dan v tedno, ko bi se pelo, greš kar z ženinim berlingotom, recimo. Ne. Vidim, da ima električno gor, dol. S tem, da naprej nazaj gre, pa je pa ročen. Ja, ampak te so že imeli pa tudi en model pred tem je že imel električno pomične sedeže pri Porscheju. To je kar noro. Se moraš vedeti, da to takrat je bil blazno hud šport na avto za ogroman enega denarja. Ne? To je bilo takrat v bistvu maksimum od maksimuma, kar so poznali. Ne? Tole mi je še zanimiv, da ima prostor v vratih. To je prav tako, ni tak, čak, kjer mu avto sem tako sedel, Jonasovom v Lotusu, ki je pač go-kart. Tisti je pa čist kontra filozofija. Go-kart, ne? Ja. Tisti je pa zelo izrazito športno avto, izrazito uskubljen, samo zato, da je čim lažji, da je čim hitrejši in noter pravzaprav tudi tepihov nima čist go in super avto. Lotus Elise, imel včasih. Razočaranje. Opa! Naj vas ne zmoti to vrstna reč. Čak, v to mojem pokrov. Prtljažniku. Ja, to je pokrov, ki streho daš dol odzad, pol lepo čez prekriješ, zato da je streha lepo zaprta. Drugače pa to tako pri Porscheju, ne? Prtljažnik je mehan, ni prav velik, če bi bil avto, če bi imel štirikolesen pogon, bi ga bilo še celo nekaj manj, kakorkoli. Ponovat prtenovejših pride prtljažnika še manj, zato ker je še pol spredi pogon. In tale prevleka, tale cunja, tlele ima še en tak predalček za trikotnik in pa za kakšen orodje, drugače pa v bistvu sam s tepihom vse skupaj pokrit in precej neugledno in prav velik le noter. V bistvu niti ni za videti. Glej, Jože, za vse naše zveste gledalce oziroma tvoje ne, stvari, ja. Pa še kratek skok v zgodovino avtomobilizma. Okay. Zakaj tukaj ni ničesar? In zakaj je ključavnica na tej strani? Vedno pri Porscheju 911, še danes pri najnovejših avtih, na levi strani. Veš? Nimam. Tako kot bi rekel ti, napište spodi, če slučajno veste. Za vse tiste, ki pa ne veste, pa to izhaja iz dirkalnih avtomobilov. Dirke v Le Mansu, 24-urne dirke, so včasih imele tako imenovan Le Mans štart, kar je pomenil, da so avti bili zloženi na eni strani ceste, dirkači so na drugi strani čakali na štart in so tekli čez cesto se
dosedali v avto in odpeljali. Ker so jih preveč povozili, pa ker so se vozili eni kar ne pripeti, pol celo dirko pa tako in v glavnem je bilo prenevarno, so to ukinili. Ampak Le Mans štart včasih je pomenil, da je seveda un povedel dirko, ki je bil najhitrejši čez cesto, pa v avto pa se odpeljal. In seveda fantje, ki so preleteli v avto in skočili noter v stare dirkalne avte, so z eno roko že pičili tlele štartat, ne se dirkalni avti so imeli sam knof, ne za štart, ampak vsem so ga imeli na tej strani, niso imeli ključa, sam on je lahko s tem prstom že, a veš, dal štart avta, stopa že menjalnik takoj v prvo. In takrat in je bilo to kakšna sekunda ali pa kakšna desetinka pridobljena na štartu, da ni bilo tukaj pa pol še to in od takrat je to ostalo in to je pri Porscheih zaščitni znak, da imajo 911, ki je vedno na tej strani štartaš. Še vedno Le Mans. Cool, ne? Vrhunsko. Prav Stromarja bom svojega vprašal, če ti lahko predstavljam. Predstavljam na levo stran ključavnica, da bo bolj Porsche podoben. A ste vedeli? Niste. Ste vedeli? Niste tega napište spodaj, če ste, tudi če niste, napište. Tako. Gabar, kaj pa števci? Števce zagotovo lahko posnameva in izpostavlja, kaj ti gre za zagotovo enega izmed zaščitnih znakov Porscheja. Grati hitrost, pa pol seveda ta murca, pa pol seveda cel kup števcev, ki kažejo nivo olja, pa temperaturo olja, pa jasno ta, ki je najbolj pomemben, ki je pa pomemben pritisk kola, koliko je dobra mašina in kdaj bo šlo vse skupaj v maloro. Bolj, kot ta kazalc seka proti vrhu, na nek način boljše, ker to pomeni, da ima motor veliko pritiska in da je zdrav. A, Klema, vidim, da ima še celo tempomat. Avto ima tempomat, avto ima tudi Tiptronic Schaltange, sicer zgolj samo tam spodaj, viš tam desno ročko prestavaš in pol naprej nazaj to. To sem. Tako, ja, pol grejo prestave gor pa dol, tako, kot poznamo danes pri sodobnih avtih. Dembovi, pri urmu modelu Magnusu sem videl, da ima klele tank štela. Poznaš tega Magnusa? Poznam, ker sem bil pri njemu pred leti. Kva? Ja, še takrat, ker ni bil tok blazno popularen, ampak je imel že vse te avte, ki je tista prvi video prešuvan, ja. Za moje pojme še vedno najboljši njegov na YouTube, ga poglejte. Dolg, ja, ta dolg, on, kjer on kaže svojo garažo in razlaga, zakaj so mu všeč Porsche. In sem imel to srečo, da smo enkrat bili v Kaliforniji in smo morali narediti en intervju za Krapovič magazin, ki sem ga takrat napisal z Magnusom in sem bil pri njemu doma v Los Angelesu, v tistem skladišču tam v downtownu LA-ju in sem bil cel dan tam in mi je pokazal avte in sva hodila okoli in mi je pokazal, on je roker, drugač kitaro igra, pa šiva oblačila za rokerje, ampak je pol padel v ta džir s temi Porsche, ki ga zdaj nadaljuje na Jaguar, je Rolls Royce, vse ostale avte, ampak njegovi avte so tako predelani, da v bistvu so taki mal outlaw, ne, mal napol dirkalni avte za na cesto in on tle odreže luknjo ven pol, ne, to so me že čas na dirkah, se to se ni on spomnil in ima tank za gorivo itak tukaj spod in potem natankaš tam v blatniku, ampak tukaj imaš tak velik kroman pokrovček, tako mal navrtan, kot so navrtane pri njemu, tudi se kluke na avtih, kao da so lažje, ampak gre bolj za en tak detajl, ne pa za nek zaščitni znak njegovih avtov, tako kot te zadnje lučke z unimi okroglimi žmigovci in seveda tudi to in jasno škotski vzorc na sedežih noter. Ne. Mi je pa všeč pri njegovih avtih, ker jih ima res veliko in on se z njimi res voz in so avti tako v njegovem stilu. Oni skos v nekih podrtih kaubekah, znucanih z dreadlocks in tako. Tak gleda malo zanemarjen, ne znalaš. Ne. Ja. Avti so pa tudi taki malo zanemarjeni, tako malo umazani, pa malo šraufi na kolesih štrlijo, pa malo so strgani sedeži, pa kakšna tapeta je malo fucana, pa volan je malo gulen. In imen, in ja, mislim, znalaš. Ne. Tako kao, to nis, mi nimamo avte za šmunkerje, ampak mi se vozimo. Mi to gonimo in to, če kaj odpade, pol pripnemo nazaj z dratom in se spet vozimo. A veš kaj, lej, nekaj tim razložil. Ne, en problem je, če imaš ti avto ful spedenan, ful spoliran, vse porihtan, pol se z njim ne voziš, pol ne. Ti ga je škoda. In pol avto ni več avto, ampak je spet samo ena slika za na steno. In to ni fora, ne, fora avta je, da ga imaš, da se voziš. In vozite se z avti, drugač to nima nobenega smisla. Gabar, zanca že z Zekirjem malo tudi o tem debatirala, da so starodobniki dobra naložba. So, res je, absolutno. Starodobniki so odlična naložba, če veš kaj kupati, če prav kupaš, če se ne nategneš, tako kot sem rekel, s kakšnim avtom, ki je v resnici preslab, pa ga predrago plačaš. Drugač pa zagotovo, če malo spremljaš trg, evropski avtomobili, stari Mercedesi, SL-i, stari Porscheji, stare tudi kakšne Alfe, s kakšen star BMW, kot da so bili narejeni v mehnih serijah, pa da so malo športno orientirani, pa da so lepi, se pravi nad 30 let klasični avtomobili, ali pa tudi kakšen mlajši, če ste ga pripravljeni počakati v tem smislu, da se bo dovolj postaril, grejo cene kar lepo gor. Eno je, da imam feeling, da sem že vse zamudil, tako kot pri kripto kovanci. Nisi, ne, mislim, ja, bili so včasih cenejši, take le Porscheje so včasih dobil za ceno enega golfa, danes pa to stane dva golfa. Ne. Dva golfa isti letnik. Isti letnik, toliko so se vmes cene dvigali. Včasih bili pa še cenejši, včasih pa te avti bili tako rekord za drobiš, pa ne sam Porscheji, tudi Mercedesi SL-i, pa Mustangi, pa Corvette, pa karkoli bi ljudje radi imeli. Cene grejo pač gor, zato ker je to dobra investicija in tak avto vsak let bolj cool, ne pa manj. Iskal sem najcenej Porsche in sem gotov, da je 996. 996 je najcenejši v tem trenutku, pa tudi 996 gre cena že gor, niso več tako pocen, kot so bili. Bi te pa vprašal to, recimo, če bi rekel, kar si prej omenil, lahko bo tudi kakšen avto počakate, da rata star. Ja. Kaj bi recimo ti svetoval? Jaz bi vzel glih Porscheja 996, ki ga danes
vas lahko dobiš. Zato, za... ker sem jaz tu. Ja, bil je. Wow. Mercedes-Benz SR 450, take, ki je zekerjev, ki jih imava midva kar nekaj v naboru. Absolutno v redu avto Mercedes, ta, se pa v tip 107, ne 380, 450 pa 560 motor. To vse dela na ceni, absolutno 107. Gre gor. 107 tip, ja. Kaj pa vi mislite? Napišite spodaj, kam vi dajete denar, v kjer avto bi pa vi dali denar, kjer avto vam prinaša veselje, srečo. Kjer avto vam odnaša denar, ne? Ja. Kje tebe gledamo na MotoGP? MotoGP, pa včasih pri Jocu to je na stvari, pa kaj še lahko izpostavlja. Pa to je to v resnici, pa za kakšen časopis kaj napišem, sem pa kje drugače, pa zdaj počasi saj, da bomo šli kaj na morje. Pa jesen pa moram spet, ej, imava še enega Porsche 356, pa lahko se s tistim gremo malo pelat. Če vam bo všeč, če vam bo všeč, pa všeč, napište spodje, malo ne migate, a bi to... Prnaveč te žive. No, več se že spoši, če nočete. Lajkite, subscribe-ite, komentirajte, pa vse te fore. Ajde, pa šerite, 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 tudi morate. Ja. Absolutno. Ok, ajde, čao. Pazi jezero z leve. Čekaj, roko moram dati ven. O, daj komoc ven, daj da se vidi to, ne, okay, to je to, okay. Ne.